Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v projektu Teniško aktivni v Facebook pogovoru. Danes morda malce drugačen pogovor. Danes bo z nami eden izmed najbolj zagretih rekreativnih teniških igralcev in pa seveda tudi nekdani vrhunski športnik, nekdani košarkar Blaž Ručigaj. Blaž, lep pozdrav. Že lepo pozdravljen. Kako je, kaj? Igraš kaj tenis? Ja, tu v nedeljo je bil klasičen derbi v Velenju, tako je vsako nedeljo. Dobro, ti si bil torej vrhunski športnik, spomnim se, kako si bil zagret na košarkarskem igrišču, tako da verjetno šport gledaš malce drugače in ga tudi doživljaš. Zakaj si se po končani košarkarski karieri odločil za tenis? Ja, verjetno tako kot vsak športnik ti primanjkuje tega športnega adrenalina, tekmovalnosti. Nekako sem se odločil, ko sem obesil copate na klin, da bi se ukvarjal z nekim nekontaktnim športom in večkrat sem že vmes tokom kariere igral v Velenju rekreativno tenis, pač med pauzo in tam sem se spoznal z ekipo, se pravi, tu je Blaž Vajs, Matjaž Končan pa samo Zakršnik in fantje so rekli, da ko bom enkrat končal z košarko, se ne obrnem na njih, pa da me bojo malo preusmerili v tenis. No. Tako se je približno začela moja teniška zgodba. Kako drugačno pa je tvoje dojemanje športa, glede na to, da si bil nekoč vrhunski športnik in da si zdaj v rekreativnem športu, kjer so mnogokrat mnogi, ki niso bili vrhunski športniki, celo še bolj zagreti? Ja, tle je fino, če si že v začetku naliješ čistega vina, pa da pač vzameš to res kot rekreacijo, ker dejansko včasih je v rekreativnem športu celo huje kot pa v profesionalnem športu. No. Eni to vzamejo malo preveč za res in če vzameš to kot zabavo oziroma kot nek filter, da sprostiš odvečno energijo pa sprostitev po sami službi, je res super zadeva. No. In moram reči, da v tem tenisu sem se res našel po tej košarkarski karieri in sem tudi dobil kupico novih prijateljev in se imamo načeloma vedno fajno. Kaj pa ti je morda pri tenisu najbolj všeč, če primerjaš morda s košarko? Vem, da so nogometaši zelo dobri teniški igralci, kaj pa košarkari? Imaš namreč 2 metra. Ja, tenis je res čisto specifičen šport. Na koncu je velika razlika v tem, da smo pač bili mi prej v ekipnih športih je takrat, ko ti recimo ne gre, se lahko na koga malo priključiš oziroma po domači povedano prišlepaš, tle pa na koncu si sam oziroma v najboljšem primeru, če igraš dvojice, še imaš partnerja in dejansko je treba glavo imeti na pravem mestu in je kar neka nova dimenzija, no, v tenisu, ko pa recimo v ekipnem športu. Rad pa hodiš tudi na turnirje, ki jih organizira Tenis Slovenija, pa tudi drugi klubi. Kako so ti všeč te turnirji? Ti morda kaj manjka, o čem razmišljate, rekreativci, kaj bi morda še dvignili na višji nivo, da bi še raje hodili na turnirje? Ja, moram tukaj pa moram res kar pohvaliti Teniško zvezo, no, da se je v zadnjih letih res ogromno naredili tudi za nas, rekreativce. Predvsem mislim, da je največji problem tega, da je težko to časovno vse skupaj uskladiti. No. Vsi imamo neke obveznosti, pravi službene, družinske in na koncu je dejansko res težko narediti nek turnir, kjer bi bili vsi zadovoljni. No. Se pravi, problem je v tem, da gre najmanj en dan časa, da se je potrebno nekam pelati. No. In jaz mislim, da največja ovira je čas. No. Vsem se nek mudi, no, in tudi sam sem se že v tem preizkusil, da sem organiziral res dober teniški turnir v dvojicah in dejansko res težko iti z vsem na roko, no, se pravi in žrebom in z samim potekom tekmovanja, ampak mislim, da tudi teniška zveza kar pravilno postopa, no, in pač bomo tudi sami videli, kako bo zdaj tale potekala seniors liga, v katero sem tudi sam prijavljen in se že veselim mnoga izziva in upam, da bomo na koncu vsi zadovoljni v tej zgodbi. Ravno to, omenil se to Seniors Ligo. Vas zanima, rekreativce, ta Seniors Liga, kar lepo število ekip je prijavljenih, ti si torej v ekipi Savinjski Tornado. Je to nekaj, kar vam je primankovalo? Ja, sicer se je zdaj, z letošnjim letom se je format te veteranske lige spremenil, no, v prejšnjih letih pri nas v Velenju je zelo zaživela ta liga, kjer je pač se igralo od 35. leta plus do 60. Nekako je tu bil tudi problem drugih ekip, da je bil problem tem, da se je igralo sredi tedna oziroma da je bil problem, ker je bilo pač potrebno najmanj 6 tekmovalcev
In zdaj izgleda, da za tem novim formatom je veliko večje zanimanje, ker dejansko prejšnja ta veteranska liga se je bolj kot ne prijela samo tle na štajerskem koncu in upam, da bo zdaj za tem novim formatom, da vsaj v naši kategoriji 40+, je več, je, mislim, da je prijavljenih 12 ekip in s tem je tudi pač prišla sama potrditev, da je zgleda bila ta največja ovira, da je težko dobiti 6 enakovrednih igralcev v različnih kategorijah. Kakšen pa je cilj ekipe Savinjski Tornado? Ja, seveda, mi se sploh ne bi prijavili, če ne bi štartali na prvo mesto. Tako da, kot vedno, kot uspešen športnik štartaš, da bi bil prvi, ampak bistvo tega je, da smo se res našli fantje, ki smo tudi prijatelji, veliki prijatelji izven igrišča in nas bo že to, da se bomo enkrat tedensko videli, ker načeloma smo več bolj kot ne prek socialnih omrežij oziroma prek telefona v kontaktu in če bo pa na koncu še uspeh, bomo pa še toliko bolj veseli. Čisto za konec, kakšen bi bil tvoj nasvet kot nekdani vrhunski športnik, rekreativnim teniškim igralcem, zakaj naj pridejo na takšne turnirje, zakaj naj igrajo tenis, zakaj naj se ukvarjajo s športom? Ja, prvo kot prvo je, da skrbimo pač tudi malo sami za svoje zdravje, ker sami vemo, da smo zdaj zadnje 2-3 leta živeli v nekih drugih časih in mislim, da nobenemu ni odveč, da se skrbi za svoje telo oziroma da smo fit. Predvsem prednost teh teniških turnirjev je, da se dejansko zberemo praktično iz cele Slovenije, no, in pač lahko tudi navežeš neke stike z ljudmi, ki jih prej nisi spoznal in dejansko je poskrbljeno na teh teniških turnirjih in za zabavo in za rekreacijo in to je, mislim, da pa največ kar na koncu šteje.